Povej. Nekaj te moram ponovno povedati. Prej sem se sposodila tvoj likalnik za vase, ker me je zanimalo, kot bi na meni izgledalo. In sem ga po pomoti pustila prižganga na tvoji posti. Kaj? Ja, užgala se je. Okej. Idi ven iz hiše, pokliči gasilce, pridem takoj. Se ni nič gorelo, sam mogla sem te spraviti domov. Zagala si se mi? Kaj je s tabo narobe? Kaj je z mano narobe? Kaj je s tabo narobe? Nače se ni doma, ne pogovarjava se več, ne združva se več, sami problemi so s tabo, čist si se spremenila, pa še sitna si veš čez, kada je mila menstruacijo. In kada niži vse to dost, da imam uničene cele počitnice. Zato sem ta zadnji dan šole, ki me je Lejla čisto djevala zaradi ene besede, da mi je vsaj izdust. In bolj je stila v soma, se je zapovrh silno in rade tudi moje dobre prijatelje, ki sem izmila, je obrnila proti meni. Kako dolgo je že nimaš? Dovolj dolgo, da vem. Kaj bo zdaj? Imam najmanjšega pojma. Ne, sem res pač kama naredila. Mi dva kdo? Jaz sem ti. Hica se. Ti slijam, kot da se hicam? Ti si resen, ali kaj? Ja, si sem resen. Ti si resen? Ti zgleda, kot da se smijem. Ha, ha, ha. Kako pis... I became enraged when I seen the sun falling down, falling down. For all of the stars to disappear in the night. If I could just have one more day, would I keep my dreams or trade them all away? I am just afraid of letting go. Zdravo, kako si me našel? Iskal sem te, v parku, cel večer. Kje si bila? Okoli malo. Ni pomembno, da izpusti me. Zakaj si samo šla? Ja, zihar bi že ja ostala, bi bila s tabo, ja, tudi je boljše, ja. Veš, da nisem mislila resno. Ja, zihar, ja. Pač, res ne vem, kaj ne žečem. Veš kaj, dovolj te imam, dovolj vas imam vse. Pa se mi tak jebe. Res, ne. Thank you.
standard grandissimo. Neverjetnova bjelodružinski sladoled s vrhunsko kakovostjo, spretnim zbranim sestavinami, pravo družinsko specialiteto, Edo Quattro. Vsak štirni različni okusi s bogatimi pridelki. Oh, shit, Katja. Katja! Daša? Kaj delaš tu? Kak si me našla? Pa dej, nosi si vedno tu. Je pa vseeno, kakro pravico imaš do tega, da me motiš? Našla sem listek. Se to bil namen? Da me ne motite! Pa dej, no ne razumeš, Katja. Pa kaj je tu za razumet?